Lepo pozdravljeni v današnji Sladki akademiji. Danes bomo pripravili torto, ker mislim, da je že skrajni čas, da jo naredimo. Je pa svojo ime oziroma svoj navdih ta torta črpala po zelo, zelo znani sladici oziroma pecivu. Evo, lepotico, se vam že zdaj kaj sanja, na katero sladico sem prej referiral. Govorim namreč o čupavcih, skuštrančkih ali lemingtonsih. Ena izmed mojih ljubših sladic, ki sem se je odločil, toliko jo imam rad, da sem se odločil, da bom kar celo veliko torto naredil z tega. Zdaj gremo pa spečiti. Maslo sobne temperature dodamo v skledo in mu dodamo še sladkor. V mešalniku imamo zdaj 100 g zmehčanega masla in 340 g sladkorja. To začnemo stepati, ko se zadeva poveže, bomo pa med stepanjem oziroma med mešanjem prilili še 70 g olja. Vse skupaj stepamo potem še približno 3 minute. Med mešanjem počasi prilijemo še olje in mešamo 3 minute. V biskvit bodo šla še 4 kar cela jajca. Tele so velikosti L. Jajca postopoma dodajamo k masi za biskvit. Moko presejemo skupaj s pecilnim praškom in soljo. Zdaj smo na točki, kjer bomo vklopili mešalnik na počas in bomo izmenično noter dodajali moko in pa hladno mleko. Izmenično dodajamo moko in mleko. Na koncu dodamo še vaniljo. Evo ga, biskvit je pripravljen. Sedaj ga moramo preprosto prestaviti v 3 pekače premera 18 cm. Da bo zadeva čim bolj enakomerna, sem že stehtal maso. Za vas 350 g gre v vsak pekač. Mora biti pekač tudi nameščen, zdaj pa, če nimate 3 pekačev, lahko pa preprosto spečete 3x po 1/3 biskvita. Odsvetujem, da spečete celega naenkrat, ker v bistvu nisem poskusil, pa vam ne znam povedati, koliko časa se bo pekel. Torej, 350 g v vsakega. Maso za biskvit vlijemo v nameščene pekače. Biskvite pečemo pri ventilaciji 175 stopinj Celzija, bomo segreli pečico. Če boste pekli vse 3 biskvite hkrati, pečemo med 20 in 30 minut, vmes preverimo z zobotrebcem. Če boste pekli pa samo enega po enega, pa zna biti, da bo tudi že hitreje, takrat bi pa jaz začel preverjati že po 15 minutah. Maline stresemo v lonec, dodamo vodo in želirni sladkor 1:1. Segrejemo do vretja in kuhamo slabih 10 minut. Biskvite odstranimo iz pekačev in jih prestavimo v zamrzovalnik za 20 minut. Vmes pripravimo mascarpone kremo. K mascarponeju primešamo vaniljev sladkor, zdaj bomo primešali še smetano. Zdaj
Kadar delamo kremo na osnovi maskarponeja in smetane, se nam lahko zgodi, da se vse skupaj malce seseri. Zato je pomembno, da najprej, kot smo že storili, zmehčamo maskarpone, zdaj bomo pa smetano stepli nekje do konsistence kapučino kreme, potem bomo pa dali noter maskarpone in vse skupaj stepli do konca. Simple, ne? Rahlo stepemo smetano. Dodamo maskarpone in vse skupaj stepemo do čvrstih vrhov. Zdaj smo pa tik pred tem, da sestavimo našo čupavo torto. Pripravljenih imam 100 gramov nadrobljene čokolade, temna čokolade, fajn, da vzamete vse 60 ali 70 odstotkov. Tukaj pa že segrevam 70 ml smetane in 30 ml mleka. To bomo sam prelili in pripravili ganaš, s katerim bomo premazali biskvit, preden jih bomo čupali kokos. Vročo smetano in mleko prelijemo čez čokolado. Počakamo kakšno minuto in premešamo. Biskvitom odrežemo kapice. Na spodnjo stran biskvita dodamo ganaš in ga premažemo. Ganaš razmažemo tudi po stranicah. Zdaj pa biskvit po mestih, kjer imamo ganaš, posujemo še s kokosovo moko. Imamo vse biskvite takole lepo obdane s kokosom in čokolado, si prestavimo spodnega na naš podstavek za torte. Pomembno je, da vedno postavimo spodno stran, se pravi tako s kokosom in čokolado, spodaj, da imamo tukaj zgoraj odprt biskvit, kamor bomo zdaj dodali tole naše pokuhane maline. Dodamo jih pa kar tako, ne sme jih biti preveč, da ne bojo tekle čez, jih pa takole malce umasiramo v biskvit, tako da upije čim več okusa. Odprto plast biskvita premažemo z malinovim nadevom. In čez nabrizgamo maskarpone kremo. Dodamo še malce nadeva in svežih malin. Vse skupaj ponovimo še z drugo plastjo biskvita. Tega postavimo s kokosovo stranjo navzdol. In smo prišli do zadnje plasti naše čupave torte. Mene je ta torta tako simpatična. To je v bistvu čupavci, a ne? Lamingtonsi, kot jim rečejo Avstralci. Pomembno. Zadnjo plast torte pa obrnemo tako, da je skuštrana na vrhu. In jo probamo dati čim bolj na sredino var. In to je to. Pa potisnemo in naša torta je pripravljena. Dober tek vam želim.